tako kot sem skozi svojo celo kariero, od vsakega trenerja nekaj vzel, kar ti je všeč, enako to narediš na kliniki. Mislim, za me super izkušnja sploh, ker sem praktično drugič na članski kliniki. Predavatelji super, samo zveneča imena. Mislim, da smo se kaj novega naučili. Ja, dobiš neke detajle, svoje zamisli ali pa se primerjaš z zamislimi ostalih trenerjev. Predvsem je pa dobro, da spet vidiš ostale kolege, prijatelje, trenerje in se podružiš, tako da vse skupaj v paketu je lepo izpadeno. In Neveno in predvsem Duško Ivanovičem. Pripričam, tako bolj njihova filozofija, kako oni razmišljajo, tako da nekaj vzameš od tega, tako kot sem skozi svojo celo kariero, od vsakega trenerja nekaj vzel, kar ti je všeč, enako to narediš v kliniki.